Najprej je prišlo pač izracijo, pač ponudba in smo se res po nekem dolgem razgovoru odločili, da bi probali z tako, vse drugače z njim lahko dela, mislim, lahko vse ostalo res, da ima razne to motnje, da se pač ne sliši. Tista pol leta, ko smo imeli prekuracijo, se je izredno izkazal in na koncu sem pač prosila jaz tudi direktorja, da bi ga še lahko vedno ga lahko uporabimo in v hladilnici, ker je pač povečana proizvodnja, je zelo uporaben. Zlatkotovo, ko je prišel prvič, sicer bilo malo problema za mene, ker nisem bil navajen na te znake in to. Prvo sem se spraševal, kako bom se jaz navadil na to, da se bomo lahko razumela, ampak postopoma v roku 2 tednov smo se ujela popolnoma. Zelo veliko lahko prebere iz ustnic, tako da on mene razume popolnoma vse. Jaz sem se nekaj njegovih znakov naučil in za sporazumevanje nima nobenih problemov. Za vsa zunanja usposabljanja, ko imamo to varstvo pri delu, za HASAP, za vse te stvari, ko je pač potrebno za zdravstvene preglede, se pač dogovorimo s tolmačem, da pride takrat na tisto uro oziroma gre z njim na zdravniški pregled. Kar se pa tiče vse te sprotne razgovora, pa gre vse preko pisno.